Slovenija potrebuje. Zdaj pokažemo, da smo z našimi fanti. So še enkrat dokazali, da Italija je pač Italija, oni imajo dolgi igralcev, pokazali so se, da so vsi kvalitetni in jaz mislim, da so zasluženo zmagali. Ti si prišel igro po vodstvu Italijanov, je bilo tam možnosti ob taki igri Italije, da bi lahko Slovenija še mogoče naredila preobrat, ste verjeli v to? Jaz sem, enostavno sem jaz verjel, ampak menim, da smo vsi skupaj bili malo premalo agresivni, ker Italijani so nam lahko zdržali, kako so hoteli žogo, tako da, ampak pač moramo gledati naprej in upamo na najboljše.